Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep pozdrav v novi oddaji Klepetalnica. S posebnim razlogom smo danes v goste povabili Milana Lebarja, predsednika kulturnega društva Pihalni orkester Ljutomer. Milan, dobrodošel. In nekako sva se poprej dogovorila, da se bova tikala, kajti že vrsto let smo na najrazličnejših področjih skupaj. Zakaj, spoštovane gledalke in gledalci? Namreč Milan je predsednik, kot sem dejal, Pihalnega orkestra Ljutomer. Pa v letošnjem letu 2022 praznuje okroglo 100. obletnico. Prle, ki bi rekli, klobuk dol. In res je tako, Milan, dobrodošel, lep pozdrav. Malo bova seveda govorila o čem drugem kot o Pihalnem orkestru. Ja, Branko, lep pozdrav tebi in pa seveda vsem gledalcem vaše televizije. Ja, tako kot si rekel, ja, zadelo nas je, okrogla je 100 let in je kar zavedljiva obletnica in pričakovanja so velika. Približuje se ta datum, 17. junija imamo velik koncert, na katerega se res intenzivno zdaj pripravljamo. Vse priprave so v največjem finišu. Seveda, tu ne gre samo za strokovno delo, potrebno je to vse skupaj organizirati, kajti prizorišče bo zelo pompozno, ljutomerski park prvega slovenskega tabora, zunaj pričakujemo lepo vreme. Vreme bomo imeli lepo, ker si to zaslužimo in seveda vabimo pravzaprav vse ljubitelje tovrstne glasbe, ki že zdaleč več ni samo na nivoju koračnic in budnic, kajti naš orkester je to prerasel že pred mnogimi leti. Pravzaprav znamo zazveneti tudi kot simfonični orkester, kajti igramo najrazličnejše zvrsti, od zabavnega programa do resnega programa. Seveda, ko pa so potem kakšne priložnostne prireditve, pa seveda budnice, koračnice, tako kot se za Pihalni orkester, takšen kot smo, spodobi. Milan, k temu, katero zvrst vse igrate in kakšne koncerte ste imeli nekaj kasneje, gre za najstarejši pihalni orkester v deželi v Muri, absolutno vsi orkestri, vse pleh muzike, kako smo svoj čas rekli, so kasnejšega datuma narejene. Moramo seveda za začetek v letu 1922, takrat je glasbeni pedagog Franc Zahrl pravzaprav pri odboru takratnem nekako dal zahtevek, da se ustanovi godbena pihala. In to se je potem istega leta, tudi 22, udejanilo. Tako je, takrat je v Ljutomeru, seveda sem se to zgodovino moral tudi jaz malo učiti in pobrskati po zgodovinskih virih. V Ljutomeru je takrat delovalo pevsko društvo in nekako so priložnostno že delovale instrumentalne skupine, ki so ob določenih priložnostih igrale, glasbeniki so bili. In 1. aprila je bil pravzaprav začetek godbe, pihalne godbe, se je takrat reklo. Pobudnik je bil Franc Zahrl in potem seveda se je vse skupaj začelo. Zdaj, kako je to izgledalo takrat, bomo mi težko ocenili. Neke fotografije so, neki zapisi so zgodovinski. On je bil potem od leta 22 pa vse do druge svetovne vojne strokovni vodja. Vodil je to pihalno godbo, ki je preigravala verjetno takrat koračnice različnih narodov, verjetno so bile bolj te češke, avstro-ogrske in tako dalje. Hiše so zdaj seveda ohranile svoj status med godbami, pihalnimi godbami. Vse do druge svetovne vojne, ko pa se je začela druga svetovna vojna, pa je v bistvu prevzel taktirko ali pa dirigentsko palico August Pevec. On je vodil pihalni orkester v bistvu čez celo drugo svetovno vojno. Pravzaprav sem zasledil, da so sicer delovali neprekinjeno, vendar so se probali zelo izogibati propagandnih nastopov v čast okupatorju. Tako, da so nekako so vzdrževali svoje delovanje in delovali. In potem seveda, ko je ta druga svetovna vojna minila, se je potem nadaljevalo vse skupaj bolj intenzivno. Morda zanimivost, leta 1922 godbena pihala
Pravzaprav potem leta 27 kome je nastala v Ljutomeru oziroma bila ustanovljena glasbena šola, ki nosi sedaj ime Slavka Ostrca glasbena, kot podporo. Začutili so potrebo, da godbe ne morejo imeti, starejši so igrali, če ne dobijo mladega kadra zraven oziroma nekih izšolanih, vsaj v osnovi glasbenikov. Točno tako. Eno je z drugim pogojeno in seveda nekaj let po ustanovitvi Godbena pihala se potem ustanovi z istim pobudnikom, Francom Zahrlom, glasbena šola, ki pa je danes že prenovljena in smo zelo ponosni na našo glasbeno šolo, ki nam pa daje čudovite in zelo odlične kadre za naš pihalni orkester. No, če greva potem po vojni, je potem prišel pravzaprav vojaški kapelnik sem, gospod Avgust Loparnik, ki je dolgo časa vodil Godbena pihala. Takrat so se verjetno že začele dogajati spremembe, prihajajo prve uniforme, prve obleke in morda zanimivost, prva godba verjetno v Jugoslaviji, ki je s instrumenti prišla na Triglav in zaigrala. Milan, to so celo neke fotografije. Je pa zanimivo, da seveda takrat poti niso bile tako zavarovane, da je danes včasih z majhnim nahrbtnikom problem priti na Triglav. To je bil sigurno ki pa so baritoni in tako dalje. Kaskaderski, pravzaprav kaskaderski izziv ali pa podvig. Težko si predstavljam že sebe. Jaz igram tenor saksofon in že saksofon nesti na Triglav. Kolikor meni znano je že nahrbtnik z pivom zadosti. To je bilo leta 52 ob takrat 30-letnici. Tako, ob 30-letnici kot prvi orkester, ki je v bistvu šel na Triglav in z instrumenti tam zaigral. Avgust Loparnik je pravzaprav bil 30 let, skoraj 30 let je bil potem strokovni vodja in so se seveda potem že začeli nastopi na raznih revijah in takrat so že opozorili tako na regijskih tekmovanjih, da so zelo kvaliteten pihalni orkester, ki je opozoril na sebe že z višjimi posegi na nagrade. Že takrat se je stroka vmešala, bomo rekli, ampak dobro, da ne. Jasno je, isto je kot pri ekipi v nogometu, trener lahko naredi takšno in drugačno taktiko, če niso sposobni igralci odigrati, v tem primeru godbeniki, potem je bolje, da nekje igraš tisto, kar zmorejo. Pravzaprav so to od začetka vse do danes glasbeni pedagogi, glasbeni profesorji, ki skrbijo za strokovno vodenje. Mi vodji organizacije, tu ne gre samo za predsednika, tu gre tudi za celoten organizacijski odbor, pa potem skrbimo, da potem to organizacijsko teče in da nekako potem celotna zadeva živi. Tako da seveda, ko so začeli intenzivno delati, so bili rezultati neizogibni. Za potem gospodom Loparnikom taktir ali dirigentsko palico, prevzame Janko Škrajnar, znane družine Škrajnarovi v Ljutomeru, kjer so pravzaprav vsi bili zapisani inštrumentom in so igrali tudi učitelj klarneta in tudi on je potem nekaj časa vodil Godbena pihala. V tem času so se začele tudi prva gostovanja, o tem bomo nekaj kasneje, imam zapisano, kje je vse godba bila, v Kapfenbergu, Friedbergu, Fulneku, ki je pobraten z mestom Ljutomer. Švedska, Francija in tako naprej. Ampak tu je potem že prišel predih mlajše generacije, ki je že malce usmerjal tudi ne samo v koračnice. Res je, pravzaprav je glasbena šola dala kadre. Glasbena šola je seveda poleg obveznega učenja inštrumenta imela v svojem učnem programu tudi obvezne vaje oziroma otroci so se morali vključevati v obvezne ure v mladinski orkester v glasbeni šoli. In potem je ta orkester od časa do časa izstrelil, pravzaprav redno, ne od časa do časa, izstrelil za vsake generacije tistega, ki je bil potem tudi primeren za pihalni orkester. In seveda rezultat je potem tudi to, da se je potem kvaliteta samega igranja, nastopanja višala v samem orkestru in da ni več potem to bilo samo na gasilski veselici kot koračnica ali pa
budnica za 1. maj, ampak na revijah določene koncertne komadi, določene tudi simfonične skladbice. Pravzaprav tudi zdaj v mojem času, ko smo posegali v različne, smo igrali Straussa recimo, ne, in v ozadju se da slišati tudi violine, če prav jih v pihalnem orkestru ni. Ne. Ja. Če je aranžer to dobro osnoval, je potem to lahko pravzaprav zelo širok spekter Milan, preden bo šla k naslednjim dirigentom, te moramo omeniti, seveda v tej stoletni zgodovini, dve stvari. Ne? Pri simfoničnem orkestru dirigent je prva violina, rečemo, ne, simfonična. Kaj je v pihalnem orkestru? Prvi? Klarinet. Tako. No, to, da malo našim gledalkam pojasnimo. Tu bi se dala nekako, ja, sporednica, ne, za lajke recimo, vedno na koncertih dirigent seže v roko prvemu klarinetistu. Klarinetistu. Ja, saj prvi klarinetist ima tudi eno težjih partitur vedno, ne. Ja, in še druga stvar, ne, imate dirigenta in imate kapelnike pri godbah. Kaj je pa kapelnik? Je to samo tisti, ki gre svoj čas so neke palce vihteli v zrak, tudi to ni bila ena in ista oseba velikokrat. Ja, zdaj... Čeprav v Ljutomeru kapelnikov je bolj malo bilo, koliko se spomnim. Mislim, da se jaz niti nobenega ne spomnim. Ne, pravzaprav imamo v Ljutomeru vedno dirigenta in pa praporščaka. Ne? Se pravi, imamo svoj prapor, ki simbolizira naše društvo, našo institucijo in je nek okras ob nas, ko igramo, ne? Dirigent pa je tisti, ki v bistvu vodi celotno zadevo in dirigent je najboljši tisti, ki ne moti orkestra. Mora pa imeti izreden posluh, ne? Zelo težko delo imajo dirigenti, kajti samo obravnavanje, začetki, ko damo partiture, ko je prvo štetje samih not, lajki si to težko predstavljajo, če niso vsaj enkrat tega slišali. Tu ne gre za za same profesionalce, pravzaprav so to ljudje, ki radi igrajo, ki so zelo vestni, ki navadijo svojo partituro, ampak tisti, ki prihajajo z akademiji, profesori, odšpilajo prvo partituro že pri prvem štetju, nekateri pa potem moramo mogoče dlje časa to zguliti, ampak dirigent, ker je pedagog, ve to sistematsko seveda speljati tako, da se potem to naštudira, da je potem nekje do koncerta to vse skupaj pripravljeno. Seveda je vedno tu malo nervoze, do konca tempiramo, imamo poleg celotnih skupinskih vaj tudi sekcijske vaje, individualno delamo sami doma po potrebe, da se pač pripravljamo, da probamo biti čim bolj nemoteči faktor, ko so že skupne vaje. Ne? In seveda uskladitev, to je dirigentova naloga, da doseže tisto harmonijo, kar je pač odlika seveda velikih orkestrov. Prejle si omenil sekcije. Koliko sekcije je pravzaprav v vašem pihalnem orkestru? No, zdaj si me dobil, ne? Kot predsednik niti ne vem, koliko sekcij je, ampak glej, čist enostavno jih imamo nizka trobila, imamo normalna trobila, potem je to pihalna sekcija, saksofonska sekcija, trobilna sekcija, ne? 5 sekcij, ne? Torej, tolkala, čakaj. Tolkalna sva rekla, ne? In seveda vsaka sekcija ima svojega vodjo, preko teh vodij kontaktiram jaz, ne? In vsak vodja potem zagotavlja za določen nastop minimalni nujni delež, ki mora biti na nastopu, kajti lahko bi se zgodilo, da bi namesto 40 prišlo samo 5 igrati. To ne more biti. Ne? Vedno vemo, da dan, dva pred nastopom vemo, koliko nas bo, ker vseh 40-50 ni nikoli, ne? Samo na letnih ali pa takih jubilejnih koncertih, kot je zdaj. Ne? Kot bo zdaj. Ja. K njemu še ima prišla, bova še govorila. Greva nazaj k dirigentom. Ne? Za Janijem Škrajnerjem je prevzel dirigentsko palico Darko Vizjak, mlad strokovnjak, ki pa žal je prehitro umrl, potem ga je Jani zopet za tisto eno leto nekako zamenjal in za Darkom Vizjakom je nastopil službovanje dirigenta Ignac Karba. Ne? To je zdaj že v novejši zgodovini malo in mislim, da
ste bili takrat na Mađarskem tudi, na enem velikem nastopu. Švedska, Mađarska, pravzaprav z vsakim dirigentom, pa ne zato, da bi bil boljši, ampak s časoma je rasla kvaliteta zaradi tega, ker so pristopali strokovno k delu, je rasla tudi kvaliteta. In so delali... Vse večje zahteve so bile. Vse večje zahteve so bile, orkester se je potrjeval nenehno na revijah in nikoli ni prišel orkester, pihalnega orkestra, se pravi, pihalni orkester Ljutomer nikoli ni prišel z neke revije z slabo nagrado. Vedno je to bilo vedno nekje med prvimi tremi. V zadnjem času smo recimo, v mojem zadnjem času, se pravi, jaz sem, bi rekel, v tej novejši zgodovini pristopil k pihalnemu orkestru, ker sem imel preveč obveznosti z drugimi glasbenimi dejavnostmi, smo bili absolutni zmagovalci recimo na pokalu za Vinka Štrucla, revija v Ormožu, kar nam je v posebno čast in potem naslednji, se pravi, to je bilo v skupini med 35 in 40 članov, v naslednjem letu med 40 in 45 nam je za last zmagala, se pravi, 2 leti zapored, najvišje priznanje, to je bilo pod taktirko Simona Novaka. Midva stva zdaj še pri glasbenem učitelju Ignacu Karbi. Takrat prav tako, kolikor je meni znano, so bili kar ostri pogoji. Vedno probamo biti organizacijsko, saj ne, da bi pritiskali, da bi bila slaba volja, ampak neki red se je spostavljal, vaje so se začenjale 7:00, tako kot se zdaj spet, ne. In seveda to potem da določene minute več za vajo in potem lažje. Pri tolikih glasbenikih pač mora biti, ne bomo zdaj spominjala legendarnega Slavka Avsenika, tam si na tonsko zamudil 1 minuto, je šel honorar, ne, na tonsko vajo, ne na nastop, ne. Potem v tem času, ko je bil Ignac Karba dirigent, tudi najvišje priznanje za ljubiteljsko dejavnost občine Ljutomer, Miklošičeva nagrada. Seveda, ne naštevam tega, da so glasbeniki z vašega orkestra dobivali Galasove značke, zdaj Galasovih menda za pihalne orkestre ni, so Štruclove menda, ne? Ampak dobivali so, eni so bili člani in so igrali v orkestru tudi 30, 40, ne vem koliko let, ne? Tako, res je, ta priznanja, takrat je bila prvič Miklošičeva nagrada, je orkester dobil, to se pravi, to je najvišje priznanje za ljubiteljsko kulturo v občini Ljutomer. Moram reči, da v celotnem tem obdobju povojnem orkester je deloval do pred kratkim v okviru kulturnega društva Ivan Kavčič Ljutomer. In pihalni orkester je bil tam spet kot sekcija, ne, se pravi, kulturno društvo Ivan Kavčič Ljutomer ima več sekcij, od gledališke, pevske, in mi smo bili ena od sekcij. Težnja je bila že več kot 10 let, da bi se nekako osamosvojili in ta koronski čas, ki ga zdaj sicer rajši nikdar več ne bomo omenjali, ne, nam je prinesel neko, bi rekel, časovno luknjo, ko smo lahko pravzaprav to željo uresničili in smo se osamosvojili kot samostojno kulturno društvo. Takoj po ustanovitvi, ko smo se ustanovili, smo izpolnili pogoj in pridobili status društva v javnem interesu in zdaj so nam nekako ta vrata odprta, lahko avtonomno delujemo, lažje, vsekakor pa ostajamo del ljutomerske kulture in smo naprej povezani z našim kulturnim društvom, tako da bi rekel, bomo nadaljevali to delovanje v sožitju z vsemi drugimi prireditvami. Leta 1998 Miklošičevo nagrado, letos 2022, ko praznujete 100 let, ste ponovno dobili Miklošičevo nagrado. To mislim, da je rariteta, da je nihče dvojne ni dobil, vsaj kolikor se jaz spomnim, ne. Ja, tudi meni ni znano, ampak zelo smo počaščeni ob tej 100-letnici. Verjetno ni bilo dileme, ne, ampak vseeno podelitev še čaka, ker pač ni bilo časa zaradi teh ukrepov, ampak ja, dobili smo odločbo, sklep občine Ljutomer in Miklošičeva nagrada. Veliko priznanje, moram reči, da nam lokalna skupnost zelo stoji ob strani in občina Ljutomer je v bistvu, pravzaprav smo
občinski orkester, protokolarni orkester za vse prireditve, ki se dogajajo v naši občini in če je le možno, smo vedno zraven. Greva še k zadnjim trem dirigentom. Za Ignacom Karbo, potem Bojan Zelenjak, za klarinetist, Simon Novak za njim, trobenta, in sedaj zadnji, ki je aktiven oziroma je sedanji dirigent, je pa Boštjan Lašič, tudi trobenta, ampak to so fantje, ki imajo profesorske nazive. Profesorske nazive, tako. Vsi imajo profesorske nazive in pa mlajša generacija, ki pristopa k temu tudi malenkost bolj moderno, kar se mi zdi zelo fajn. Na podlagi tega je tudi naš orkester na oko, verjetno tudi zato zelo pomlajen. Mlajši kader, moram reči, da prihaja iz glasbene šole vse bolj izobražen strani glasbe. Je pa res, da v zadnjih ne vem kolikih letih delujejo v orkestru pravzaprav profesori glasbe, ki so študirali po raznih glasbenih akademijah, od Ljubljane, Berlina, Graca, pa še kje po Evropi in so zdaj vsi stalni člani našega orkestra, kar dodatno potem dviguje kvaliteto in spodbuja mlajše člane k še boljšemu izvajanju. No, Milan, jaz vas takole spremljam velikokrat tudi na nastopih in na tistih vaših letnih koncertih, običajno je to bilo v mesecu decembru, zadnja leta, božično, novoletni, za različno tematiko, ampak prav nekateri ne dojamejo, da lahko igrate stvari. Imeli ste recimo tematiko na enem koncertu, celovečeren, od roka do muzikla ali kako se reče v slovenškem jeziku, jaz še vedno pravim, da je to muzikl, da ste imeli filmsko glasbo iz največjih filmov, pravzaprav sedanjosti, zelo težko, da seveda so razne takšne skladbe, kot je Bolero in ostalo, sestavni del vašega repertoarja, da ste imeli koncert skupaj recimo z ansamblom Zupani, se pravi narodno, igrali ste Avsenikove melodije pozabljene, da ste na enem koncertu odigrali kot prvi v Sloveniji Puhovo koračnico, ki smo vam jo prenesli iz Avstrije, tam je bila po letu 18 prvič zaigrana v Avstriji, vi ste se jo naštudirali v mesec dnevi. Mislim, to so stvari, kateri ljudje čakajo, ko pridejo na koncert. Mogoče nekateri pričakujejo bolj tiste standardne viže, morda pričakujejo takole ob koncu leta bolj božično-novoletne, tudi to ste igrali z recitali vmes, solisti velikimi ste nastopali, vendar vi širite pravzaprav te žanr igranja na... Nušo di Renda smo recimo spremljali na enem koncertu. Ja, širimo ta repertoar, tipamo, potem seveda odziv pove publike, ta koncert z ansamblom Zupan je bil zelo odmeven, kajti le smo Slovenci in radi poslušamo slovensko narodno zabavno glasbo. Kot si rekel, te tematike božično-novoletne, pa Štrausa, pa ne vem kaj vse. Ja, eden od pogostih avtorjev je Jakub Dehan, ki ga izvajamo. Zdaj so ti avtorji, ki jih bomo letos izvajali na našem jubilejnem koncertu, kar zakomplicirali, ne vem jih na pamet, ampak zelo pester program, vedno dirigent seveda ima svojo vizijo, napravi neko rdečo nit, prinese partiture, zelo redko se zgodi, da jih pobere, pa reče, tega ne bomo igrali, vse je nekako vezano, vse je nekako potem zloženo skupaj, da prihajamo potem do konca koncerta, do nekega finiša in navadno so odzivi zelo dobri. Ja. Obeta se nam čudovit koncert ob 100-letnici, jaz upam samo, da bo vreme, Park prvega slovenskega tabora, kjer so leta 1868 zavedni Prlek in okoličani zahtevali sicer politični shod, zdaj bo glasbeni shod, ne bom rekli, da bo to free koncert, ampak tudi mladi glasbeniki v svoj čas smo hodili v park, pa igrali, pa prepevali, to je eno kultno mesto in kultni pihalni orkester Lotmerka bo tam nastopil. Seveda ste povabili tudi morda za konec, za finiš koga druge. Morda o tej prireditvi, kdaj, ob kolikih povabimo vse naše gledalke in gledalce, pa bomo potem nadaljevala še z drugimi. Najprej pravzaprav zakaj? V
parku. Pravzaprav že nekaj let igramo ob prazniku državnosti protokolarno proslavo, ki jo organizira naša občina, in ta ambient nam je pravzaprav ob tem prehajanju pomladi v poletje, ko so najdaljši dnevi, nekako prirasel k srcu in smo rekli, v parku mora biti, kajti kulisa naravna je tako lepa, da tudi glasba potem zazveni dosti lepše kot v nekem zaprtem prostoru. Velik koncert se bo zgodil 17. junija ob 19. uri. Povabili smo nekaj prijateljskih orkestrov, s katerimi sodelujemo tako in drugače. Finiš prireditve bo z najmanj 3-4 godbami še, ki bodo pristopile in bomo skupaj zaigrali. Pri tem smo seveda zelo pazili na neko medgeneracijsko simbiozo, torej od mladinskega orkestra vse do upokojenega orkestra, ki še deluje v Ljutomeru, in pa potem nekaj sosednjih orkestrov iz sosednjih krajev občin, ki pravzaprav potrjujejo udeležbe. Koncert bo zanimiv, bo lep, na koncertu bomo imeli nekaj, zelo malo, ampak nekaj govora bo, tako da... Večinoma glasba. Večinoma glasba, nekaj bo tudi pevskih vložkov, moram reči, da imamo v samem orkestru tudi ta potencial, naša dekleta lepo prepevajo in ne bomo vabili nekih eminentnih pevk od daleč, ali pa, ker imamo zadosti potencijala med orkestrom, tako da bomo... Milan, moramo reči, da je 17. junij petek, kar je potem tudi čas, da se v soboto, marce zadeva vseh, ki bomo tam regenerirane. Se pravi, ob 19. uri, nekako tako ste zapisali, mislim, da ne? Da. V parku vstop je prost. Vstop je prost. Postavljena bo tudi aleja vinska. Vinska aleja, pripravljamo tudi eno malo razstavo zgodovinsko delovanja in pa seveda prikaz naših sekcij na panojih. Brošura bo išla menda? Išla bo brošura ob 100-letnici, ki jo bo lahko dobil vsak obiskovalec. Vinska aleja bo, tako da za Prlekijo se spodobi, da se tudi kaj popije ob dobri glasbi, in zelo vabljeni gledalci širom Pomurja na ta koncert. Ne bo pa to edina stvar v letošnjem letu, glede praznovanja 100-letnice, seveda boste imeli še tradicionalni koncem leta vaš letni koncert, morda še nekaj o tem, kdo bi zamudil morda sedaj 17. junij? To ne bo v bistvu repriza, to bo sicer nov program, ki bo tematsko oblikovan na december. To ne pomeni, da bomo igrali božično novoletne skladbe, ampak bomo pač probali izdelati še nekaj atraktivnega programa, vendar tradicionalni koncert decembra v dvorani Šic, datuma še ne bomo zdaj določevali, ampak v Šicu se tudi vedno dobro počutimo in ta koncert bo potem nek finiš, zaokrožena to jubilejno leto, ki pravzaprav poteka že celotno to leto 2022, in takrat bo potem ta paket zapakiran, bomo rekli, ok, 100 let je za nami, gremo naprej, novim zmagam naproti. Ne nazadnje, začeli ste ga tudi 1. maja, bili ste nacionalki, vsa Slovenija vas je gledala, kako ste igrali Budnico, tudi to je tradicionalni del, pa seveda nastopi, kot si dal, Milan, protokolarni, vse povsod. Še morda besedo ali dve rečeva o tem. Zadeva celotnega orkestra je seveda tudi iz finančnega vidika gledano, obleke morate imeti kravate, enako oblečeni, tudi v zimskem času, ko kje nastopate, imate ene vetrovke, jakne in seveda inštrumenti. Kako je s tem? Imajo godbenice svoje inštrumente ali za tem stoji vendarle kulturno društvo? Moram reči, da za tem stoji občina Ljutomer, da za tem stoji tudi Javni sklad kulturnih dejavnosti Slovenije, da smo ob tej 100-letnici uspeli pridobiti sredstva preko naše občine Ljutomer za nabavo novih inštrumentov in tako zdaj pravkar izpolnjujemo tretjo triado, se pravi zadnjo tretjino novih inštrumentov, tako da vsi potrebni inštrumenti, ki še niso bili, nekako smo bili zadnja leta vedno v sodelovanju z glasbeno šolo, ki nam je posojala od ksilofonov, timpanov, to vse tak orkester rabi.
ki je na takem nivoju, kot smo mi. Zdaj smo to pravzaprav nakupili s svojimi sredstvi, s sredstvi, ki nam jih je donirala občina Ljutomer. Prav tako, že pred 20 leti so se delale uniforme, zdaj delujemo že kar lepo število let v takih rdečih uniformah, kot jo jaz imam danes, in je to nekako naš zaščitni znak z grbom mesta Ljutomer, ki je pač izdelan v nekako, bi rekel, izdelan tako, kot paše pač našim uniformam, in da pač se zahvaljujem pravzaprav lokalni skupnosti, ki je vedno stala ob strani in smo lahko, ni pa tako lahko, ni pa tako lahko, iščemo nastope, kjer se da kaj iztržiti, da smo potem tudi samozadostni za določene sprotne potrebe, ki se vedno rabijo. Milan, najprej čestitke tebi kot predsedniku društva in pihalnega orkestra za osamosvojitev, tudi to je veliko delo, seveda pa tvojim sodelavkam, sodelavcem in prenesi čestitke ob tem okroglem 100-letnem jubileju ostalim godbenicam in godbenikom vašega orkestra v Ljutomeru. Z veseljem bomo prišli 17. junija v petek v Hujbarov Log ali v park prvega slovenskega tabora. Tudi bom povabil še gledalke in gledalce. Lepo praznovanje vse leto in seveda še tam bova nazdravila še na nadaljnjih 100 let pihalnega orkestra. Hvala lepa za te čestitke, to bom prenesel za vse tiste, ki naju zdaj ne gledajo. Seveda upam, da bomo potem nazdravili tudi na koncu po koncertu, ko se bomo že malo oddahnili, ali bo to v našem godbenem domu, ki smo ga malo pozabili omeniti in smo ga tudi v zadnjih 5-6 letih pridobili. Želja vsakega orkestra je, da ima svoj prostor in mi to imamo, seveda so tu spet izpolnjeni določeni pogoji. Ko bo ta 17. za nami, bo potem decembrski koncert Mala malica. Ali mačji kašelj, se reče temu. Cenjene gledalke in gledalci, to je bila današnja oddaja Klepetalnica. Pogovor, ki je tekel o pihalnem orkestru Ljutomer, ki letos praznuje častitljivih 100 let. Milan Lebar je bil naš gost, predsednik tega orkestra, pravzaprav kulturno društvo, pihalni orkester Ljutomer. Če ste ljubitelj ali ne, Ljutomer vas čaka 17. junija in potem še decembrski koncert. Bodite del čudovite zgodbe kulture, glasbe Ljutomerka. Do prihodnjič vam želim vse dobro. Srečno.